Lepo pozdravljeni. Kot smo napovedali, bom najprej pojasnila, kaj smo se dogovorili na petkovi klauzuri. Torej, jesenski kongres Nove Slovenije bo programski. Sprejemali bomo temeljni program Nove Slovenije, v katerem bomo natančneje opredelili svojo identiteto in nov pogled na razvoj Slovenije. Kongres bo tudi statutarni, sprejemali bomo nov statut, ki bo na novo opredeljeval mandate tako predsednika, kot tudi drugih organov stranke. Ukvarjali se pa bomo tudi z zunanjo podobo stranke, o čemer bo do kongresa potekala razprava tudi v občinskih in regijskih odborih. O volilnem kongresu se bomo pa odločali kasneje. O vojni zakonodaji bi dejala naslednje. Nova Slovenija pozdravlja spremembo, ki je predvidena, torej, da dobijo status žrtve, da se prizna status žrtve vsem otrokom, ne glede na to, na kateri strani so umrli njihovi starši. Obžalujemo pa, da ni več pripravljenosti za to, da bi spremenili tudi 6. člen. Kajti Slovenci smo bili vsi skupaj žrtve 3 totalitarnih sistemov, tako nacizma, fašizma kot komunizma, in treba je na novo razjasniti pojem kolaboracija, kaj to pomeni, kdo je s kom kolaboriral, kajti vemo, da je bilo več stranskih kolaboracij, ne samo z nacisti oziroma z agresori, ker je bila kolaboracija na drugi strani strani komunistov s Stalinom in ruskimi komunisti. Stalin je prej sodeloval z Nemci in tako naprej. Torej, stvari niso tako enoznačne, zato menimo, da je v duhu sprave najpomembneje, da priznamo vse Slovence kot žrtve vojne oziroma revolucionarnega nasilja. In v tem duhu bo prava odločitev, da se postavi obelisk v spomin na vse te slovenske žrtve. In zato je tudi Župančičevi verzi, ki naj bi bili na tem obelisku, izražajo prav vsebino tega, za kar se mi zavzemamo. Da nam je bila tako vojna kot revolucija usiljena od zunaj, da smo pravzaprav Slovenci kot narod žrtev bili tega in včasih samo po naključju ali po glede na okoliščine je bil nekdo partizan, nekdo domobranec in nekdo celo rekrutiran v nemško vojsko. Torej, poudarjam, v duhu sprave in tudi v duhu evropske resolucije, ki je prav 23. avgust postavila kot tisti mejnik, ko je prišlo do sporazuma oziroma podpisa sporazuma med Nemci in Rusi, da pravzaprav je to, da moramo delati v tem duhu obsodbe vseh 3 sistemov in da pravzaprav smo dejansko bili žrtve, Slovenci žrtve vseh 3 sistemov. In da samo to, da bomo pustili zgodovinarjem, da raziščejo to obdobje, da ga zapišejo ne na ideološki podlagi, ampak na podlagi novih spoznanj. Samo to lahko slovenski narod pripelje do sprave in poti v prihodnost. Tako da ponovno Nova Slovenija apelira na sedanjo koalicijo, naj premisli tudi o 6. členu, da se ne bomo vedno znova vračali na to področje, vedno znova k tem zakonom in jih bomo morali čez nekaj let ponovno spreminjati, ko bo prišlo do novih spoznanj. Ker je aktualna tema tudi nezdružljivost funkcij župana in pa poslanca, naj poudarim, da se je Nova Slovenija že do sedaj vedno zavzemala za to, da ti 2 funkciji ne bi bili združljivi. Kajti državni zbor sprejema državni proračun, iz katerega se financirajo tudi občine in projekti v občinah, zato je pravzaprav prihaja do konflikta interesov,
ker župani imajo več informacij o državnem proračunu, laže pridejo do nekih zvez in hkrati tudi oni sami odločajo o tem, kam bodo šla sredstva iz državnega proračuna. Če samo spomnim na to, sama sem bila, preden sem postala evropska poslanka županja, sem morala odstopiti kot županja, ker sta ti dve funkciji naj bi bile nezdružljivi. Čeprav takšno pojasnilo sem dobila, čeprav evropski poslanec v veliko manjši meri vpliva na sredstva, ki jih potem dobijo občine oziroma skoraj da ne vpliva na to, medtem ko državni poslanci pa v veliki meri odločajo o tem, kam bodo šla sredstva in tudi v katere občine. Zato Novi Sloveniji razmišljamo tudi o morebitnem zbiranju podpisov in vložitev novega zakona, če na tem področju ne bo prišlo do pametnih odločitev v državnem zboru. In še imenovanje Aleša Guliča za direktorja urada za verske skupnosti. No, tukaj se je znova pokazalo, da je kadrovanje v tej vladi izključno politično, da tukaj strokovne kompetence ne igrajo prav posebne vloge. In glede na izjave gospoda Aleša Guliča, da bo premislil o tem, katera verska skupnost Slovenije je privilegirana oziroma da bo dal prednost manjšim verskim skupnostim, bi ga želela spomniti na to, da kot slovenist zagotovo ve, katera vera oziroma katera skupnost je imela najpomembnejšo vlogo pri oblikovanju in nastajanju tako slovenske kulture, slovenskega jezika in slovenskega naroda. Naj spomnim samo na to, kdo ima največ zaslug, da je Štajerska spada k Sloveniji, to se pravi Slomšek, ki je prenesel sedež škofije v Maribor in tako tam ohranil slovenstvo. Naj samo spomnim, kdo ima največ zaslug za to, da Prekmurje pripada Sloveniji, to so bili prekmurski duhovniki in ne nazadnje so bili v preteklosti prav krščanski, katoliški duhovniki, pomembni vzgojitelji, opismenjevalci in kulturniki in so na ta način imeli pomembno vlogo pri oblikovanju slovenskega naroda. Zato, po mnenju Nove Slovenije, nikakor ne moremo trditi, da imajo za slovenski narod vse verske skupnosti enako pomembno vlogo. In še to bi poudarila, da je v Sloveniji nenormalen odnos tako do krščanstva kot tudi do cerkve. Čeprav sta obe inštituciji ločeni, bi vendarle vsakokratna oblast morala biti nadvse zadovoljna, da se poleg države še nekdo, taka institucija kot je cerkev, ukvarja tako s humanitarno dejavnostjo, kot z vzgojo za etične in moralne vrednote, če že ne omenjam verske vzgoje. Zato mislim, da v Sloveniji potrebujemo še kar nekaj časa, da bomo imeli normalen odnos tudi do same cerkve in tudi do različnih vir. In tukaj tudi apeliram na direktorja, bodočega direktorja gospoda Guliča, da bo strpen tako do katoliške cerkve kot tudi do drugih religij, kajti prav on se je velikokrat pokazal in tudi stranka LDS nestrpna do različnih verskih skupnosti, še posebej s podarkom na katoliški cerkvi. Omenila bom še samo delovanje vlade. Novi Sloveniji vsekakor nismo zadovoljni s sedanjim delovanjem vlade. Še posebej nas skrbi delo finančnega ministra, gospodarskega ministra, kajti ukrepi niso usklajeni in tudi vlivajo nezaupanje pri slovenskih ljudeh, pri slovenskih državljanih, kajti ne more minister delati eno, govoriti pa drugo. In tukaj bi pričakovali prav v najtežjem obdobju gospodarske in finančne krize, da je prav finančni minister tista močna
pozicija, ki jo ima neka država za to, da bo lažje reševala probleme finančne krize, pri nas se pa sedaj kaže, da je prav finančni minister zelo šibak člen v tej vladi.